Čau, z vami sem jaz, Dani, slovensko budalo, jaz sem že, to delo tudi. Jaz sem že pozabil iskreno, kako se snemajo videi, ker se nismo že videli na mojem kanalu mesec dni, sem pa redno na TikToku. Najprej bi se vam rad zahvalil za 60 tisoč naročnikov in vam povedal, da kmalu pride, tokrat zares pride več kontenta. Ker sedaj razmišljam in sem nekaj razmislil in sem nekaj domislil, ga nima veze. YouTube še živi, da ne bote mislili, da sem končal z YouTubeom, ok? Come on, pač, ne. To je več denara. Glavno, včeraj, za vas danes, ne vem kdaj, smo bili dogovorjeni z ekipo Shiny Sneakers, da se dobimo za sponzorsko sodelovanje. Torej, pač, za neko snemanje, ne? In sicer so mi rekli, evo, mi bomo ti pripeljali eno 20 par, 10 original in 10 fake, ne? Fake, torej. No, fake. Pa za nejom z mojim prijateljem, snemalcem, bivšim sošolcem, pridemo pač v Koper. Ok, glavno, danes smo v Kopru zaradi tega, ker imamo eno snemanje z Shiny Sneakers, torej imajo svojo trgovino z čevli in tako naprej. Danes bi naj, imamo del 20 parov, ne vem, Nike-ic in bi naj danes ugotavljali, kaj je fake in kaj je original. Nekak tak. Nekak tak, ampak zdaj pač mi čakamo, da se dobimo z njimi, z vso to ekipo, da gremo skozi, kaj pa kaj. Ta cajt pa jaz predlagam, da se fuknemo to leto v morje, jaz še nisem bil to leto v morju. Jaz tudi dejansko ne, tako da lahko bi. Ne, pa samo fukni se. Ajde, 3, 4, zdaj. Šum, ajde, šum. Ajde, ko strela McQueen, ajde. Pa boš rešel. Ja, majke mi, fix. Ajde, ajk nan šol. Glej, papuč. Ajde, si? Sem, ajde. Kak je? Alo, fuk je, ne. Alo, če dejansko je? No in pol smo pač, mi dva smo se skopala, tisto tretje drugo, in smo šli do avta. Pol smo vzeli te šuhe in šli do šefa, na sestanek pač, kao ja, kak bomo mi zdaj to posneli, smo se vsedli tam neki na samem in da se pač zmenimo, ki bomo snemali, kak bomo snemali in tako naprej. Vzami te dve škatle. Te dve? Alkeri. Ja, Alkeri še. Si? Sem. Snemaš? Dobro, zdaj smo se skopali, zdaj pa gremo, prite, da predstavim člane Shiny Sneakersa. Zmenjeno. Evo, to je naš kolega, čao. Čao. Tako. Pa bo, glih snemamo vlog, kaj bomo mi se posedli pa se dogovorili? Ja, malo se dogovorimo, kako bomo te nabili, kaj bomo delali. Glavno, kaj bomo rekli, a ne? Ni vroče, malo ful. Vroče je ful, ni stari moj. Kako bi se voda vrgal? Jo, kaj je fora? Kaj? In torej v tem momentu jaz pač se chillnem, tisto, o, čao, kje si, dam torbico in denarnico in se zgodi to. In boš rekel, da to ni fora. Hvala Bogu, da je bil to prank. Iskreno, jaz nisem vedel, snemalec, a ne, ni vedel. In je to dejansko bil za mene prank. To so se oni prej dogovorili in je bila fora. Pozdravljeni, danes bomo naredili prank za Danija, slovensko budalo, kjer bomo izročili teniske ter Shiny Sneakers merch. Bote ready. Pač, in je meni to bilo iskreno zelo, meni je to bilo cool, iskreno. Jelej, ne moraš vse ga vedeti. Aj, taj mi sploh gnarnica več ni skoda. Oj, tu že me skrita kamera. Kamera snema. Oaaa, mamma mia. Pa so te dobli. Mamma mia. Ja. In kaj bomo, kaj zdaj to kao... To je za vas, gospodani. To je moja stvar. Tako je, tako je. Wow, jaz se zdaj čak in doživljam moment, da sem zgubil denarnico, oziroma da sem jih vkral denarnico, ampak istočasno pa... Je tu. Ti si vedel? Kaj bi jaz vedel? Ampak si na sedo isto, ne, priseče. Samo iz mize zginilo dol na enkrat. Čaki. To so zdaj, to je zdaj moje. To moraš gor dati, ja, to so tvoje. Čakaj, daj da probam, daj. Nijem, ne? Oooo. Ej,
Da ne boš pogrešal, evo. E, hvala. Ja, hvala. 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 Adios. Aj, čao. Kaj pa je to? Okej. Okej, to je mrč. Pullover sredi 36 stopinj. Bomba. Iskreno povedano mi je prank zelo všeč, to pa cenim. Hvala. Prank mi je bil ful všeč. Novi feelingi, mene še nikoli noben ni prankal. To je bilo bolano, torej pač mene nikoli še noben ni prankal in zato je bilo nekak čudno, pač niti nisem razmišljal, da bi me kdo prankal, jaz sem mislil pač wow, nekdo mi je vkradl denarnico, kaj zdaj pač ono, to je fora ali ne, ne? Meni je bil bolan dan, še enkrat hvala Shiny Sneakers, če vam je bil ta video všeč, ga ne pozabiti lajkat, subscribe-at. In pride kmalu še več vsebine. Še enkrat hvala za 60 tisoč naročnikov. Z vami je bil Dani, slovensko budalo. Upam, da ste ocenili v ozadje, ker sem se zelo trudil. Nič, se vidimo prihodnje. Aj, čau. Moram srati.